Es Julia, in der Dashlist bin ich selber ein Kutitschko. So geil ist es mir. Ich habe es auch immer mit Phänomenalen und Frisuren. Ja, das ist bei Mukiti. Es ist drin, das ist bei Mukiti. Ich habe es ja noch in moja frizura vas pozdravljava. Je petek, je kao jutro, v bistvu ni jutro. V bistvu 20 do 12. Moj bog. Ker ne morem se prav do tega, da vstanem zjutraj ob normalni uri. Mislim, sej čas vstanem normalno, ampak doskrat. Ampak doskrat. Ja, se ne morem skidati. Tako da. Jaz sem sama doma, zdaj bom si naredila nekaj za jesti. Pojedla Janišu frizerju. Jaz bom pojedla, pa ne vem, nič nimam v planu. Mislim, imam v planu zvečer se dobiti z puncami, z mojimi prijateljicami. V bistvu najboljšimi, ker se nismo tudi že ful dolg videle. Ja, gremo pač zvečer na kuhančko. Ja, prejšnji teden sem bila z višjimi sodelavkami, zdaj bom zamišljala s to mojo družbo, tako da to bo cool. Drugače pa ne vem, sonček je zunaj. By the way, a poznate kaj tole, tole zadevo 5HTP? Kao nekaj čisto naravno prehransko dopolnilo varianta. In v bistvu naj bi kakor spodbujalo proizvajanje serotonina v telesu. Pač kakor nek naravni antidepresiv varianta. Eno tableto na dan. Pač midva sva že za le koliko 14 dni jedla, sicer švohnejše, te so 400 mg. Midva sva imela prej. Čakaj, kako sva imela? Ja, nimam več embalaže. Mislim, da 100 mg. In sem vzela dve na dan, se pravi 200 mg na dan. Ja, zdaj ta je pa 400. Pa bom pač to eno na dan. Čistko za foro. Mislim, vse naravno, nič kaj tako, karkoli. Nobenih stranskih učinkov, v bistvu sam, kakor mislim, da so omenjali sam. Potencialno zaspanost. Ne vem, bom videla. Po 14 dneh se kao ne bi začeli poznati. Razpoloženi to, da ne bi tudi pozitivno vplivali na tesnobo, pa pač depresijo in te stvari. No. Zdaj, jaz sem jih na tej meji 14 dni, tako da bom videla, bom poročala, kako je. Če imam karkoli drugega še v planu, zaenkrat ne. Tako da se bom po moje pa še malo kasneje oglasila, če bo karkoli zanimivo, če ne pa. Če ne pa zvečer. Kaj? Kaj delaš? A spet Jašin kotiček? Snemam lepotca. Z novo frizuro. Pazi to, ne. Zdaj bojo tvoji gledalci, tvoji naročniki bojo videli, kako izgledam, ko si v enaj clean up. Ne, se ne izgledam tako lepo, kot kar sem izgledal prej zapuščen. Evo, jaz sem počas na poti ven. Sem tesnobna. Sem tesnobna. Ampak vem, da se bom imela fajn in se veselim videti punce. Samo da sem pokazati moj make-up. Ki je moj go-to make-up v bistvu v zadnjem času. Ponovadi si vedno naredim v zadnjem času, no tako če kam grem, eyeliner. Ne fokusira. Ja, pač eyeliner, pa šminka, una od Debora Milano. Debora Milano, ta je 8 odtenek, pa kombinacija s tole od Makeup Revolution šminkica Lust. Full nude. Ker zdaj pač od one šminke temnejše, ampak ja, mi je ful lušna.
kombinacije. Ja, skratka, in mi ful taka lepa kombinacija pride na ustih. To je to, moja frizura od kitk je malo taka valovita. To je to. Sobota, zame jutro, za normalne ljudi dan, ampak v moj zagovor, bila sem ful pozna včeraj, tako da vsaj to. Tokrat imam izgovor, da sem pozna ostala. Ja, včeraj smo lepo s puncami na različnih lokacijah v Ljubljani, smo šle, najprej smo bile na pijači, pa smo šle nekaj pojest, se sem pač pokazala. Smo šli na suši, pa nudle je bilo dobro. Smo kar nekaj spile včeraj tudi. Jaz sem pila džin, najprej džin orok, sicer načeloma bi džin tonik, ampak ne maram tonika, kaj grenak in karkoli grenkega meni odgovarja. Tako da džin orok pa pol. Pol sem pila, še nadaljevanje večera sem pila s Sprite-om, ker je pač bolj sladek in je boljš vse skupaj. Smo, v bistvu smo se kar narežale in so po ful dolgem času smo bile sploh skupaj v tej zasedbi, ker to so pač, to so moje prijateljce iz, pač iz otroštva, še iz osnovne šole oziroma iz srednje šole, pač ful, ne, ful dolg nazaj in smo ful časa skupaj preživele včasih in pol se je zgodilo življenje in je vsaka bolj po svojih poteh šla in ene so tudi že mamice vmes in ja, smo pač, imamo ful tako različne poti smo šle. In zdaj smo v bistvu se po ful dolgem času videli in je bilo ful lepo. Ful, v bistvu sem ful rabila ta večer. Ful sem ga rabila iz enega psihološkega vidika tudi mojega spet malo druge perspektive in druge družbe in drugih mnen in drugih. In tako, no, in ful mi je fajn, ker v bistvu se sem lih včeraj tudi rekla puncem, da v tem stanju nekak čustvenem in pač psihološkem in to, kar doživljam, ne, kjer sem, mi je ful težko, so mi odnosi ful težki. Ful mi je težko z vsem mojim, z vsem mojo prtljago imeti odnose z ljudmi, pač nekak mi je težko kombinirati mojo prtljago in njihovo prtljago, se sliši ful grdo, ampak pač enostavno včasih nimam moči oziroma včasih je tudi v bistvu tesnoba prevelika, da bi vzpostavila stik, ampak je bilo ful pozitivno, ful dobro, da sem šla včeraj. Iz ful različnih razlogov je bilo to blagodejno za meno, tako da malo smo imeli pol tudi globih pogovorov, ker tudi že dolg nismo imeli, a ne, ker je. Se mi zdi, da tudi dost stika med nami je bilo čez leta bolj površinskega, ne v neke globine, pa ne v neke izpovedovanja, pa tako nekih čustvenih in takih, a ne, ker smo se videli, smo se ful na hitar videli in vsaka pa s svojim dnevom za sabo, a ne, s svojimi obveznostmi in
in hitenjem in pač obremenitvijo razno razno in vse, vsake iz svojega vidika. Ne. In pol tisto eno uro, če smo imeli skupi, niti ni časa za ful neke globlje zadeve. Ne. In v bistvu sem ful hvaležna in ful vesela za to, da včeraj pa smo bile malo dlje skupi in smo bile površinske, ampak smo bile tudi malo globlje, tako da je bil en tak lušen paket. Kakšen čudež, ne? Da jaz rad tam čustvena in jokava, ko govorim o tem. Ful jih imam rada, ne? To so res punce, ki se že tako dolgo poznamo in sem ful hvaležna, da jih imam. In sem ful vesela, da smo se videli in zdaj sem malo sem čustvena in malo sem utrujena in malo sem zmačkana. V bistvu nisem niti zmačkana, ampak sem sam ne prespana oziroma se sem spala, ampak a veš ono, ker nimaš normalnega spanca, ne, če se prišla sva. V bistvu bilo tako, bile smo me skupaj do ene pol desetih, nekaj tazga, pa so šle one na vlak domov in meni je bilo v bistvu ful fajn in se mi ni bilo še za iti domov in sem rekla, skozi visim doma, zakaj ne bi bila še v zuni, in sem Janu pisala, če bi prišel v center. Ja, in je pol pač bil za, ampak sem ful slabo preračunala, ker pač to je pomenilo, da še nekaj časa traja pred nam pride, a ne, in pa sem bila v bistvu sama eno uro še v zuni in sem pol v tej eni uri sem se tako, v bistvu me ful utrudila, ker sem pač bila sama in bila tako, to je ono, ki slabo preračunaš, a ne. Ampak mislim, sem bila ful dobro, ker pa je prišel, pa so šla ne, še en hotdog pojest, pa so šla pa, ker sem pa spet malo energije dobila nazaj, ne. Pa so šla pa v ortobar, ker nisem bila, o moj bog, koliko dolgo že nisem bila v ortobaru. In ja, in je bil v bistvu 80s večer, kar je tak 80s, a ne, 80s je moja muzika. To sem pač čist jaz. Ampak sem bila že toliko utrujena pol, da bi bilo prav tako, joj. Sem spila eno pijačo ali dve z Janom in pol sem jaz že spala. Ura je bila ena, ko sva šla od tam, sem jaz že spala. In pol sva eno uro pa pol, mislim, da ali uro porabila samo zato, da sva poskušala preklicati vse možne fucking taksije v Ljubljani, vse. In se noben ni javil in očitno taka gužva in nikjer noben ga ni bilo, ker ponovat tam, vsaj na Metelkovi tam stojijo pač taksi, ki so sicer dražji ponovat, ampak pač so tam, ne, čakajo. Noben ga ni bilo, noben ga, in pa so šla v center na Bavarca in pa so se šestkrat spičila vmes, ker sem bila pa živčna in smatrana in pač si ta. In jaz, mislim, res ni bilo, Janjo pa hotel iti še nekam, da bi počakala bus, ko bus bi pa prišel čez eno uro in pač meni res ni bilo več za iti v kakšen lokal. In bilo tako, resno ne bova zdaj taksija dobila. First world problems, vem. V glavnem, ja, no, in pa smo pač solo že čisto spizdena in ena drugega in nasplošno in pa je šel jedan po burek in pač v Olimpijo, itak najboljši burek v Olimpiji, in pa sem šla nazaj na Bavarca, tam na postajo avtobusno in jaz vidim en taksi, se je lihtko počas parpelil in pač parkiral tam na postaji in sem tako, ono, jaz sem bila na misiji, a ne, sem začnem korakati tako dramatično, tako odločno tja in ga vprašam, če je Frej in ja, in je bil Frej in sem tako, ok, posprav ta fucking burek zdaj v mojo torbico, počak. Už ma pojedo in greva in sva šla. O moj bog, je pa ta taksist najbolj smešen. A veš, ono, ko si ful utrujen in se ti ful nada. Ko prišel sem spati, ki si tako, o, res, nada se mi spoh razmišljati, kaj šele pogovarjati.
In pač se razumem, pač ti teksti imajo res, mislim, to jaz sploh ne predstavljam, to je ful, kak job je to, ne, kako naporen in tako, pa da je fajn in malo se pogovarjati, ne, pač, pa se načeloma se nimam neki ful proti, no, ampak tako včeraj, mislim, danes ponoči bilo res tako, oh, in pol je začel že taksist, pač s tem, kako je, kako mu je slabo, in pa sem čakala, kdaj bo bruhnil med vožnjo. Kako mu je slabo, kaj nekaj tazga pojedu in pol nama je obema z Janom najprej dal neke grisine za jest, ki jih je on jedel in je razlagal, da to je edino, kar lahko je in da vsa vodo pije, pa te grisine je. In pa smo vzela iz vljudnosti te grisine in pa je vprašal, če so dobri in pač ja, bil je dober, bil je mal suh, ampak ja. In pa je ja, govoril, da upa, da ne bo bruhu in da pač tako. In pa je začel randomly neko pizditi čez eno osebo, da mislim, kako se je njegova punca, zdaj jo moram pa jaz iskati. A ne, meni je to čuden, če je njegova punca, pol bi jo mogel on peljati okoli, kaj bom zdaj jaz vozil. In Jan tako, zunim njegovim globokim tonom, ki Jan ima ta globok ton za rezerviran za posebne priložnosti. In to je ena izmed njih. Vpraša, o kom to govorimo? Jaz tako zadaj, oh god. In taksist, je v moji stranki, o kom pa drugem? Razmišljam, ja ne vem, pizda, kdo si, jaz te ne poznam, ne vem, kaj se dogaja. In pa je Jan rekel kao, ja, midva sva samo ful utrujena in nisva lih ful družabna, ali nekaj tako je rekel. In pol taksist, ja ne, sej v redu, sej lahko neham govoriti ali ne, sej lahko neham govoriti ali nekaj. In pa se meni zaspilo, sem ful tako. Pač mi je bilo bed in sem rekla, ja, da midva sva samo hvaležna, da naj jo je pobral, ne, da sva pač res ful in pol je Jan tudi povedal, koliko sva dolgo čakala in taksi in koliko je vse zaseden in pač tako. V glavnem, ja, no, ful prijazen, ful simpatičen taksist, ampak pač res tako, joj, sam domov naj upel. V glavnem, ja, upam, da ni bruhu in upam, da si je pozdravil to želodčno stisko, ki jo je. To je ta moj monolog, jutra. Monolog jutra. In zdaj bo moja prijateljica Urša. Ona dobro ve, zakaj to podarjam. Bo spet imela pripombo, kako nekateri. Zjutraj vstanejo, a ne, ob 12. Pač ja, se zavedam, da je grozen, ampak le, fuck it. A sem sploh kaj pojela? A bo to zdaj zbrisati? A kdo sploh? A je še kdo tukaj? A me še kdo posluša? Ne vem, kaj bom danes počela, iskreno, ne vem, a bom sploh karkoli vlogala. Ja, in gre pol Trbovlje na nastopa dvama. Jaz bom sama in ne vem, se oglasim. Upam, če me ne pobere. Evo, kot poskus številka 2 za peko piškoto se bom spravila peči spet piškote. Tokrat bojo oni cimetovi. Preprosti cimetovi piškoti. Zabavno enostavni. Da vidimo, če res. Vmes, ko čakam, si bom nekaj privoščila. Liker. Čokoladni liker.
Kaj smo pa dobili v dar od najmenjega prijatelja Markota, in enkrat sem ga že probala in je bil ful dober, tako da bom poskusila, da vidimo. Pač to je embalaža od nečesa drugega, pač to sam doma dela. Tako da bom probala, ja, če je tako dober, kot se spomnim, da je. Da Marko čini. Sladko kot svina, ampak dober, isto kot svina. Sploh ne veš, ali je pijača, je sladica, alkohol. Čuti se malo alkohola, ampak pač je tako sladko, pa tako je v bistvu tako pač likerno, tako gosto, tako čokoladno. Oh, ful dober. Sama doma, no, kadec gre od doma, se ga tle sama napijam. Sem čakala, da Jan gre, da ga odprem. Drugač pa danes tako totalno neproduktiven dan. To bi so ful dobro. Mogoče če še enega, sam še enega. Mogoče če sam še enega. Pa ne, pa se ne zaradi alkohola, res je ful, pač ful je okusno. Ja, upam, da ste v družbi najbližjih. Ali pa če niste v družbi. So vse en, se ste vi sami sebi najboljša družba, tako da. Če ste v družbi, če ste sami, če ste z kakšnimi prijateljčki, drugimi, hišnimi ljubljenčki, kužki, karkoli, upam, da uživate. Upam, da ste mirni, pa probite se spomniti na to zdaj v tem cajtu, a ne, ker se malo razmišlja za nazaj, koliko ste dosegali v tem letu, koliko ste veliko naredili sami zase, koliko ste bili močni, koliko enih stvari ste šli čez, koliko stvari ste se naučili, koliko pomenite ljudem okoli vas, kaj za njih predstavljate in predvsem pa kaj predstavljate sami sebi. Ker res sem očitno tole malo prijela, ker sem zašla bolj v globine zdaj. Ne, pač. Zdi se mi, da je to zdaj čas, pa ne samo za Božič, pa ne samo za nov let, pač. Ampak mogoče se zdaj spomnimo, ne, vmes med letom se ne toliko velikokrat spomnimo, ampak to je čas, ko se reflektira in ko se in ko se oceni prioritete in vrednote in kaj so ta prave zame. Definitivno ne denar, definitivno ne materialne stvari. Sem ful hvaležna in sem ful vesela, ko imam materialne stvari in ko si jih kupim in ko mi nekdo drug kup in mi podari. Ampak siguren je pa to na zadnjem mestu, a ne. Ja, kaj so te najbolj pomembne stvari? To, da imamo zdravje, a ne, ker pač to ni samoumevno in to, da se lahko, da imamo opcijo, da se zbudimo vsak dan in da se imamo in da skrbimo zase, da skrbimo za ostale, ki so nam blizu, da drugi skrbijo za nas. Tudi to je treba, ne, pustiti. Si pustiti, da drugi skrbijo za nas, kar je tudi meni ful težko. Da cenimo trenutke, lepe trenutke in da cenimo slabe trenutke, ki nam pač mogoče ne takoj, ampak v določenem času pokažejo nekaj, a ne, eno sporočilo, nekaj nam dajo, siguren. To je nekako to, kar si jaz mislim, no, kako se meni zdi. In jaz nikoli nisem neki ful obdarovala, jaz nikoli nisem neki ful kupovala. Mislim, midva z Janom sva si letos pač enostavno tako, da ne morem iti v neka darila finančno, pač ni računice. Ampak je lepo vedeti, da ne rabim, a ne. Mislim, da nimam slabega občutka, nimam slabe vesti, da pač to res ni smisel najine zveze in na splošno pač meni, nama, ni smisel izkazovanja nekega pač naklonjenosti ali karkoli z materializmom, a ne. In
In ja, in sem dobila ful lepa darila od Jana, ful, vsak božič je neki, mislim, eno leto me je pela na Mauricius. O, moj bog, mogoče če najdem ta posnetek, ki je snemal, ko mi je dal darilo, ga bom tle umestila. Poglej, še nekaj je not verjetno, ne vem. Tak nekaj je na podne, ali? Kaj si dobila? Mauricius? Kva? Ja, na Mauricius greva. Okej. Kva? To sem bila čist konca, ne, pač to bilo res tako... Vse se zmenil, zmenil se šefico, da sem bila freja, ne, pač vse res, to bilo tako lepo, prav... To Jan ful obvlada. On obvlada tem. Ta presenečenja in te, tako na en način, pa sploh se ne gre res, ne gre se za vrednost, ne, darila in koliko je, lahko bi bilo namest Mauriciusa karkoli, ne, izlet na, ne vem, na morje, pri nas, ne, ali pa kamorkoli, ali pa pač nek sprehod v hosto, ali karkoli, ne, sem pač je tako, ki je tako v bistvu zapakiral in potem tudi vedno sam zavije, darila in tako, na en način je ful tak old school glede teh stvari, a ne. Ne vem, je to toliko močno, a sem res toliko čustvena, ampak sam, ker se spomnim, ne, je res toliko lepo, ker vidiš, da nekomu toliko pomeniš, da si vzame čas, da se potrudi, a ne, pač to je toliko lepo in toliko vreden in sem toliko hvaležna za to, da imam toliko dobro osebo zraven mene, a ne. Okej, jaz moram nehati. Jaz moram zaključiti s tem. In moram nekaj pojesti. V glavnem, ja, kaj sem v bistvu hodila povedati vam, no, da jaz tudi vam želim vsem vse lepo. Ne samo za praznike, ampak na splošno. Želim vam mir in zdravje. In uživanje v lepih trenutkih in v malih stvarih in uživanje v naravi, uživanje z živalmi in z drugim, strpnosti, hvaležnosti teh stvari, a ne. Še zadnjič čin.